V razstavišču UGM Studio Umetnostne galerije Maribor se predstavljam z samostojno razstavo Evergreen. Sam naslov Evergreen je zanimiv, ker je besedna igra. Na nek način marsikoga spomne na neko zimzeleno melodijo, kar je malo smešno, v bistvu razstava je bila odprta 10. decembra, ko smo bili obdani s temi evergreen popevkami, kar je, mislim, to se mi zdi malo zabavno, ampak če pogledamo preko tega, je v bistvu beseda evergreen pomeni v izvirniku, v angleščini, nekaj, kar je večno, kar je vedno aktualno in se njegova vrednost ne spreminja, ne glede na časovno obdobje, ne glede na družbene dogodke, ki se dogajajo. In to je bil razlog za izbor te besede, kot seveda tudi to, da evergreen pomeni dejansko zim zeleno in tudi nakazuje na zim zeleno drevje, ki ga jaz na tak ali drugačen način upodabljam. Seveda ne v njegovi izvorni zeleni barvi, ravno obratno, v strogem črno-belem kontrastu, ampak vseeno se mi zdi, da čez ta črno-bel kontrast se lahko izrazi na nek drugačen način marsikatera barva ali pa barvito občutje, če nič drugega. Na razstavi se predstavljam z dvema serijama risb in z eno videoprojekcijo. Prva serija, ki sem jo poimenovala Sence, je v bistvu čisto oblikovno nadaljevanje ene serije, ki sem jo ustvarila že par let nazaj. Mislim, da leta 2017. Je pa zanimivo, takrat je v bistvu bilo čisto naključno, da sem s isto serijo začela. Takrat sem naredila samo dve risbi, ker sem dobila eno rolo papirja, ki je omogočala samo dva formata. In sem se vedno želela, da bi nadaljevala s to serijo, da bi jo razvila, še dlje peljala. Ampak nisem našla pravega papirja, ker nisem niti vedela, odkot je bil tisti papir. In po večletnem iskanju tega papirja sem končno najdla pravi papir, prave dolžine, prave gramature in sem končno lahko nadaljevala s to serijo. Je pa zelo zanimivo, ker sem jo res, se mi zdi, da sem jo še bolj sem jo doterala. Pač to, kar sem si želela že takrat, bolj sem jo lahko razvila, še bolj sem našla neke detajle, te nijance sem lahko še bolj razvila, še bolj se je sama ideja te serije nekako razvila, ker ideja je v bistvu to neko razblinjanje, neka nejasnost, nesigurnost ali pa tudi čist konkretno, ne vem, ko se sprehajamo po megli, po megleni pokrajini, vidimo neke stvari, ki se v bistvu ki se razblinjajo pač skozi to meglo, ki jih gledamo. Obrisi so zelo nejasni, da vemo točno, kaj vidimo. In pa seveda to lahko prenesemo tudi na aktualni čas, ker je v bistvu sploh v obdobju zadnjega leta dveh je marsikaj zelo nejasno, nestabilno in se mi zdi, da se to tudi uklaplja lepo za to serijo. Je pa tudi res, da moja celotna ta razstava je v bistvu nastala v času tega prehoda koronavirusa, če lahko tako rečem. Situacija je nekako nanesla, da sem, ko je bil ta največji, najdaljši lockdown, karantena, ko so bile meje zaprte in vse, da sem bila doma, ker drugače živim v Ljubljani. Takrat sem bila pa doma, prav na domačem Štajerskem, pod Pohorjem, odkoder izvorno sem. In tiste mesece, ki sem jih takrat tam preživela, so bili v bistvu, to zdaj vidim, zelo produktivni, ker sem na nek način novo odkrila to svojo pokrajino, iz katere izhajam. Ker sem
Pač sprehodi na Pohorje so bili edina stvar, ki sem jo, mislim, kamor sem lahko šla. Tam ni bilo mej, tam ni bilo nekih nadzorov, ne vem, če nosiš masko ali ne. In je bilo pravo olajšanje iti naravo. In čeprav sem vedno rada hodila v naravo, sem takrat res videla, kako zelo pomembna stvar je to za človeka, kako dober in blagodejen učinek ima narava na človeka. In, ampak tudi čisto vizualno. Je to meni ponudilo toliko nekih estetskih učinkov in inspiracije, da sem to v bistvu, pa ne namerno, to še zdaj še bolj vidim, ko gledam za nazaj, da sem to nekako vključila v svoje delo in čisto indirektno se to nekako izraža zdaj na tej razstavi. In se mi zdi zelo fajn, da je ta razstava v Mariboru, ki je tudi v bistvu pod Pohorjem, smo nekako se lepo povezali na tej točki. Druga risarska serija, s katero se predstavljam, je pa serija Orisi, ta za menoj in na moj levi. Te so pa precej drugačne, čeprav tudi ne tako zelo, od senc. Te so namreč izrazito kontrastne, zelo, zelo črno-bele. V bistvu gre tu za izseke drevesnih krošenj, to so v bistvu posnetki, ki sem jih jaz sama posnela. Spravi je bila neka fotografska osnova tu. In sem izbirala različne izseke. Eni so malo bolj odprti, eni bolj zaprti, kot je ta za menoj. Kar je pri teh zanimivo, vsaj meni se tako zdi, je pa to, da v bistvu čeprav gre za neke večje črne površine, ki, kar sem videla zdaj v tej galeriji, delujejo tudi izredno močno, so zelo nasičene, bolj kot sem pričakovala, da bodo funkcionirale v bistvu v galeriji. Ne gre samo za neko črno fleko, pobarvano, ali pa bog ne daj z črnim čopičem pomočenim, mislim, z čopičem pomočenim črni tuš nanešene na papir. V bistvu to je vse zgrajeno iz črt, v bistvu. Gre za totalno črtkan raster, ki pa ima to svojo notranjo logiko, ker pri ustvarjanju teh del oziroma teh črnin sem se tudi zgledovala po naravi, sicer sem to realizirala na svoj način, nisem zdaj dobesedno narave posnemala pri tem, ampak vseeno, to neko notranje življenje se v teh črninah ustvari in ravno to je v bistvu teh orisov, da gledalec šele s tem, ko se delu približa, se mu razodene to notranje življenje te risbe in tudi neki odbleski svetlobe, pa v bistvu, ko sem uporabljala rotringe, ko so bili bolj polni, so se neke, tisti deli so vseeno bolj črni kot tisti deli, ko se je pol že malo sprazno, čeprav je še vedno dobro pisal. In se ustvarja neke globine, kot da v tej črnini imaš tudi neke dele, tako je v drevesu, ne, en del krošnje ti je bližje, pol en del je malo bolj zadaj. Tako da res to neko lastno življenje risbe, no. Iglavci, po katerih v bistvu kar vztrajno, no, posegam že par let. Iglavci me zanimajo iz zelo različnih vidikov. Eden od njih je tudi ta, da je v bistvu, če lahko rečem vejica, mislim vejica, pač to zelenje iglavca, je v bistvu linija. Katerega koli iglavca v bistvu. In vse, kar je na tej razstavi narisanega, v bistvu temelji prav na liniji. In tako orisi in kot tudi sence, ker čeprav pri sencah se to morda ne vidi, ker je vse tako razblinjajoče, tudi te so v bistvu ustvarjene s polaganjem linij, kružnih sicer in pač ustvarjenih oziroma malo zabrisanih, tako da se ne vidi, ampak vse so linije. V spodnjem delu galerije pa je v bistvu moja prva videoprojekcija, ki sem jo nekako zares naredila, imenuje se Omaž.
In pri tej projekciji, mislim, material za njo je začel nastajati v tem obdobju, o katerem sem govorila, o obdobju tega lockdowna, ko sem bila doma. V tistem času sem iz svojega domačega ateljeja, mislim, tam sem ustvarjala v tem času, sem gledala skozi okno in zanimivo, pogled je bil na ciprese, ker imamo zelo veliko iglavcev, namreč tudi okrog naše domače hiše. In te ciprese so se mi sploh v tistem obdobju, pa še zdaj, no, so se mi zdela res, zelo so mi bile pri srcu, zelo so mi nekako bile lepe. In sem gotovila v enem momentu, da jaz to že čist nekako ritualno snemam čez okno. Sem se že prav stativ postavila, sem imela že vse naštimano, da ko se mi je zazdelo, ne vem, je malo veter piho, pa se je to tako lepo premikalo, sem že nastavila telefon tja gor in sem že to posnela. In tega materiala je bilo vedno več in jaz, ko sem to pol gledala za nazaj, sem začutila, da z tega pa moram nekaj narediti, da to si pa zasluži neko ovekovečenje. Te naše ciprese okrog naše hiše, zato tudi naslov omaš, v bistvu oda tem drevesom okrog naše hiše, ki so, jaz mislim, da zelo zaznamovali, no, moje delo, ker res so prevladujoče drevje okrog naše hiše in jaz sem se vedno sem plezala pa se igrala po teh drevesih, ko sem bila še otrok. In v glavnem, no, ta material sem pol malo selekcionirala, obdelala in tudi izbrala glasbeno podlago. Projekcija je projicirana na pavs papir, v bistvu. Jaz sem hotela, da je papirnata podlaga, da se tudi prek tega to video delo malo bolj poveže z mojim siceršnjim delom. In tako je to projicirano na pavs papir. Lahko se pogleda projekcijo z obeh strani, tudi pri tem se neke fajn sence ustvarjajo, ko se sprehaja obiskovalec po prostoru. In tudi zanimivo, s prekrivanjem teh metrskih pavs papirjev, da smo dobili to projekcijsko površino, v bistvu, se ustvarja nek tak videz nekega okna. In tudi v resnici je bilo to snemano skozi okno, to se je slučajno v bistvu poklopilo, ampak se mi zdi zelo fajn slučajnost. Glasba v posnetku je pa tudi se nekako vklaplja v samo idejo tega videa, ker je avtor glasbe Iztok Koren to glasbo ustvarjal v istem obdobju, ko sem jaz to v bistvu snemala, ne, v tem obdobju karantene, tako da je bilo to očitno konec koncev vseeno kar produktivno obdobje. Hvala Bogu.